Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji 7. V tej oddaji smo pripravili nekatere spremembe, ki jih prinaša novi zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. Bili smo v Mariboru, kjer je Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor prejelo častno listino Mestne občine Maribor. Govorili bomo o slabi banki, za konec pa smo izbrali še nekaj kratkih novic. Ostanite z nami. 4. decembra 2012 je bil v Državnem zboru Republike Slovenije sprejet novi zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, ki je začel veljati z letošnjim januarjem. Pravica do starostne pokojnine se je zvišala na 65 let starosti pod pogojem, da ima zavarovanec še najmanj 15 let zavarovalne dobe. Za starostno upokojitev se zahteva pokojninska doba brez odkupa. Pri predčasni upokojitvi pa se upoštevajo tudi morebitna odkupljena leta. Po zakonu lahko posameznik dokupi največ do 5 let zavarovalne dobe. V Sloveniji upokojenci predstavljajo več kot četrtino prebivalstva. Izračuni kažejo, da so upokojenci z omejevanjem pokojnin do leta 2012 prispevali že približno milijardo evrov. Največ jih danes prejema pokojnino med 400 in 500 evri. Okrog 10% upokojencev pa 400 evrov ali manj. Najvišja pokojnina pri nas v oktobru 2013 je bila izplačana v znesku 2261,70 evra. Malce za pomoči bi bil pa lahko podatek, da je povprečna pokojnina v primerjavi s povprečno plačo, da je to trenutno na dobrih 62%. Recimo pred 10 leti je bil ta odstotek 71%. Naš pokojninski sistem omogoča izplačilo pokojnine iz obveznega pokojninskega zavarovanja ali iz tako imenovanega prvega pokojninskega stebra. Tako pri nas, kot tudi drugod po svetu, izsledki raziskav in primerjav kažejo, da bodo pokojnine iz naslova obveznega pokojninskega in invalidskega zavarovanja vse nižje. Tiskovni predstavnik ZPIZ-a Brane Kokot meni, da se mora vsak posameznik ustrezno pripraviti in zavarovati, še preden nastopi njegov čas upokojitve. To je priporočljivo, da vsak posameznik ugotovi, da je potrebno nekaj še privarčevati na tak ali drugačen način za svojo starost, da bomo lahko v tretjem življenjskem obdobju živeli normalno upokojensko življenje. V letu 2013 je bilo v Sloveniji skoraj 17.000 mladih do 30. leta brezposelnih. Zaradi daljšanja življenjske dobe in gospodarske krize mladi vse težje pridejo do prve redne zaposlitve. Posledično začnejo plačevati v prvi pokojninski steber precej pozno. To pa pomeni, da bodo iz omenjenega sklada prejemali tudi precej nižje pokojnine. Vlada tako teži k temu, da spodbuja vlaganje v prostovoljno dodatno pokojninsko zavarovanje oziroma vlaganja v drugi in tretji pokojninski steber. To naj bi omogočil interventni zakon, ki med drugim viša prispevke samostojnih podjetnikov, vpeljuje plačevanje prispevkov iz naslova avtorskih in podjemnih pogodb in tako naprej. Z ukrepi želi vlada zagotoviti kritje izpada dohodkov iz javnega pokojninskega sistema ter ustvariti dodatni dohodek v pokojninski blagajni. Nadaljujemo z nekoliko bolj veselo novico. 18. oktobra so ob občinskem prazniku v Mestni občini Maribor podelili bronaste, srebrne in zlate grbe ter listine zaslužnim posameznikom in organizacijam.
Med 3 prejemniki listine mesta Maribor je bilo tudi Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor, ki je v svojih 80 letih delovanja precej pomagalo gluhim, naglušnim in gluhoslepim. Listino mesta Maribor prejme Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor. Listino bo sprejel predsednik društva, gospod Petrijan Šlešnik. Dobrodelnost in samopomoč ter potrebe po druženju in komunikaciji so bile osnovne smernice, ki so jih sprejeli gluhi Maribora 26. novembra 1933 na svojem ustanovnem sestanku. Jaz sem mnenja, da naše delo samo govori po sebi. V društvu se stalno trudimo, da zagotavljamo vsem našim članom, nečlanom društva enako kvalitetne storitve. In vidim, da tudi na občini, na drugih javnih institucijah opažajo, da delamo kvalitetno za dobro gluhih ljudi, da delamo veliko aktivnosti, da zraven veliko sodelujemo z občino in pri tem se lahko vidi tudi pomembnost tega družbeno koristnega dela v društvu. Na omogočanje enakih pogojev za življenje in delo leto 1947 je bilo za društvo prelomno. Verjamem, da je nagrada prišla v prave roke, da jim bo to pomenilo še dosti večje delo, večji elan, tako tajnikov, predsednikov in vsem članom Društva gluhih in naglušnih Podravja. V Društvu gluhih in naglušnih Podravja Maribor veljajo organizacijska načela, prostovoljnost, Svečana proslava ob 80. obletnici Društva gluhih in naglušnih Podravja Maribor bo 26. novembra v Narodnem domu v Mariboru. Vabljeni. Zadnje čase se v Sloveniji veliko govori o tako imenovani slabi banki.
Pozanimali smo se, kaj predstavlja in kaj je njen osnovni namen. Strokovni izraz pomeni Družbo za upravljanje terjatev bank. To je posebno podjetje, ki ga običajno ustanovi država ali pa tudi same banke, na katero poslovne banke prenesejo del slabih posojil. Bankam zaradi nevračanja teh slabih posojil zmanjkuje kapitala in ne morejo normalno poslovati. Ko so slaba posojila prenesena na slabo banko, lahko banke spet začnejo opravljati funkcijo dajanja posojil gospodarstvu, kar je osnova za gospodarsko rast in blaginjo državljanov. V zameno za prenos slabih terjatev na slabo banko dobijo denar ali drugo premoženje. Upravičeno se lahko vprašamo, kdo bo slabi banki dal denar za poplačilo vseh teh slabih naložb. To so lahko obveznice slabe banke z državnim jamstvom ali pa obveznice države, ki jih lahko banka proda nekomu na trgu. Tudi iz slabih posojil je vedno mogoče kaj poplačati, vprašanje pa je, kako visok je ta delež. Druga možnost je, da država denar dobi z novimi zadolževanji pri tujih finančnih ustanovah, kot sta Mednarodni denarni sklad in Evropska investicijska banka. Koncept slabe banke je že dolgo znan in preizkušen. Svoj bančni sistem je tako reševalo kar nekaj držav. Ena teh je Švedska, ki je model slabe banke prva uspešno uporabila že leta 1992. Uporabili so ga še na Finskem, na Irskem in v Španiji. Izkušnje skandinavskih držav kažejo, da je z uvedbo slabe banke mogoče urediti bančni sektor in tako pomagati gospodarstvu, da ponovno zaživi. Vendar bo zato potrebno precej odločnosti v slovenskem političnem in finančnem prostoru. Leta 2014 bo Evropsko prvenstvo gluhih v bowlingu na Dunaju. Med državami udeleženkami bo tudi Slovenija. Športna zveza gluhih Slovenije se je zato odločila, da k sodelovanju povabi kandidate iz vseh društev, ki bi na koncu oblikovali reprezentanco. Izbor kandidatov bo potekal prek selekcijskih tekmovanj v začetku prihodnjega leta. Športna zveza gluhih Slovenije sprejema prijave kandidatov do 29. oktobra. Vsi, ki se želijo potegovati za mesto v reprezentanci, morajo v prijavi navesti rezultate svojih nastopov v zadnjih 3 letih. Prijave lahko kandidati oddajo na sedežu Športne zveze gluhih Slovenije ali po elektronski pošti na naslov tone.petric@zveza-gns.si. Čez približno 6 mesecev bo Rusija gostila olimpijske igre v Sočiju. Te bodo potekale med 7. in 23. februarjem. Olimpijski ogenj je svojo pot po Rusiji začel 6. oktobra letos. Do prizorišča iger bo olimpijska plamenica prepotovala 65.000 kilometrov. Plamenico bo prenašalo 14.000 športnikov, med katerimi je tudi nekdanji olimpijski prvak gluhih odbojki na mivki iz Melbourna leta 2005 Stanislav Aleksandrovič Ivanov. Ivanov je član izvršnega odbora Ruskega komiteja za šport gluhih in podpredsednik Vseruskega občestva gluhih. To je Ruska zveza gluhih, ki predseduje Valerij Nikič Rukledev. In že smo pri rubriki Nasveti, kjer pa bomo tokrat govorili o medu. Poleg tega, da zvišuje odpornost organizma, ima tudi veliko drugih koristnih učinkov. Med drugim zvišuje energijo,
preprečuje in lajša bolečino, ureja prebavo in spodbuja zdravje, vitalnost in mladost organizma. Zaužijte žlico medu na tešče kot dodatek čaju ali pa ga uporabite kot namaz. S tem sladkim nasvetom se od vas poslavljamo. Hvala za pozornost in se vidimo ponovno v sredo. Do takrat pa lep pozdrav!